Puncam kot, bom rekel, Bigfoot mamo od zločin. Ti tega ne veš sploh. Kaj lej, skučerim je bil tistim uporniškim zapitim puncam, ne? Ko so kadile pa tiš Grega, Grega, veš, ko že imaš moški vokal kot ženska. Ti si bil pa šminker. Pazi. Lej, to je moja izkušnja, moram priznati. Lahko ti jaz povem, da na tej strani tako je bil Dani kot kitarist, Grega na sredini kot pevc in potem bila jaz pa Alen basist. Alen ni ljubeno pazil. On je presuh. V glavnem, Dani pa Grega sta imela, je bila ženska publika, od Grega te naprej je bila pa mešana moška, tako da... Si bil tudi gejem všeč ti, si bil gejevska ikona, mogoče, to tudi nikoli ne veš. Veš kaj, če bi bil toliko gej, ne, ja. Gejevska muska se tudi ful prodaja, ne, se pravi, bi še bolj poznan, kakor sem, tako da, mogoče ni slabo biti gej. Moderno je, predvsem moderno je, ne, še bolj moderno kot biti gej pa to, da priznaš, da si gej. No, pa če jaz nisem, jaz če bi bil gej... Pa priznaj, da nisi edini, ti priznaj pa, da nisi, ne? Nisem. Povej, prilej v kamero, preč, da nisi. Jaz sem gušti. Dobre. Gušti, zdaj mi pa povej, a si ti misliš celo življenje ukvarjati z musko? Ali bo še enkrat rekel, ej, zdaj imam pa iz tega malo dost, grem pa na Havaje ležati? Veš, kako je to? Jaz mislim, da noben glasbenik ne reče, jaz imam pa dost. Jaz mislim, da publika ti enkrat pove, da si pa odpel svoje, kar si imel za odpet. In ko publika se obrne stran, mislim, da vidiš to, kdaj si odzvonil, kar se tega tiče. Ne? Tako da dvomim, da vsi, ki so kdaj bili poznani zaradi glasbe, da reče, zdaj imam pa jaz dost. Mislim, da je predvsem to, da se izpojajo in začnejo se ponavljati in pač publika zgine. To si dobro teorijo razvijal zdaj, ne? Ne, to je. Kaj pa, če se tep to kdaj zgodi, to si razvijal? Zgodi se vsem. Pa kdaj se pa tep, recimo, koliko si prodiraš, 20, čin... 30, 40, ne, koliko? Jaz mislim, 5. Jaz upam, da čim kasneje, ne? Uh-huh. Zaenkrat se počutim še zelo mladostnega, koliko si rekel, da imam še velik idej in da imam še marske zapovedati, ne? Konc koncev sem nekako, bom rekel, osvojil, poznan v Sloveniji, zdaj je čas, da mogoče pogledamo še kam drugam, ne? Če ne zdaj, kdaj, ne? Ja, če ne zdaj, kdaj, tako da... Jaz mislim, da se to še ne bo pri meni zgodilo toliko malo. Lahko se pa zgodi, kad rečeš. Dobar je. Zdaj pa še to ob samem koncu, predno sem ma poslovila z zadnjo pesmijo, rekel to, ko te človek vidi, ne, recimo rekel sem, da tam od zunaj videl, sicer sma se že malo poznala odprej, ampak ne zdaj neki ful, ampak ima občutek, da boš tečen, ko se bo s tabo pogovarjal. To si opazil, kdaj si razmišljal, da je v tej smeri. Pa odpreš usta, si pa ful faca, ne? Kaj za to fora? Je, tom, glumiš to tečnobol, kaj? To dostkrat mi to ljudje rečejo, da zgledam siten. Pa kako ti je? Ne vem, čutno imam tak izraz, kad komu gledam, pa tako mal razočaran, pa tako, ampak dejansko jaz upam, da nisem. No. Ne, jaz te poznam kot da nisi, ne? Ja, super, hvala. Drugi pa ne vem, kaj imajo pa drugi od te pnenje, ne? Ne vem, ampak mi dostkrat rečejo, da sem bil na ulici, ampak da sem zgledal tečen. No, na ulici smo vsi tečni, ne? Ker smo, zato, ker smo v ulici hori, te vsak človek že zaradi tega tečen, ne? Gušti, kaj boš povedal ob samem koncu na enega nadvse prijetnega in mladostniškega druženja našim številnim gledalcem, ki previdevam, da ne gledajo zelo kaj drugega, ampak to, ne? Ja. Jaz upam, da naši vodijo, ne? In da gledajte še to oddajo Popcorn naprej. Ja, dobro je. Bo pa tudi jaz to na blogu svojem, bom malo to zreklamiral, bo je lahko še tam pogledal. Odlično. Tiste, ko danes ni, bo tam videl. Super. To je vse, kaj ima zapovedati zdaj, nič druga. Kak projekt, koncert, povabilo, kamorkoli, spletna stran. Spletna stran gušti.si, www.gusti.si, tam je vse, koncerti, spoti, komadi, novosti, starosti, slike, lepe, stare, mlade. Vse. Po nesreči si se zmotil, pa si rekel spletna star, ne? Torej si ti spletni star, spletna zvezda. Možno. Dobre. Poslovila pa se bomo s čim? To pa ti veš. Še z enim starejšim spotom Moje sanje. To je spot, ki je v bistvu, če ne najlepši, za moje, v moje zgodovini spotom. Dajmo si ga pogledat, gušti ti se meni pa lepo, pa se vidima, ko boš. Saj je taka zvezda, koč Boni. Takrat se pa naslednjič vidimo. Lepo zdrav.